Predstavljamo vam vozilo Volkswagen Tiguan z benzinskim motorjem. Vozilo je letnik 2019 in ima 134.233 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji spušni lonec, je v odličnem stanju, zadnje levo in desno smetenje brez poškodb. Rezervoar goriva je tudi brez poškodb. Obe zaščiti podvozja sta tudi brez poškodb. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so brez poškodb. Enako na desni strani vse komponente vzmetenja so brez poškodb. Zaščita motorja je tudi brez poškodb. Prednji odbijač vozila je v odličnem stanju. Prednje levo platišče brez poškodb s pneumatikami letnik 2022, katere imajo ...5,18 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb. Zadnje levo platišče je tudi brez poškodb. Pneumatike imajo ...4,66 mm profila. Zadnji odbijač vozila ima nekaj površinskih praskic, vendar je kljub temu v odličnem stanju. Zadnje desno platišče je brez poškodb s pneumatikami, katere imajo 5 mm profila. Desni prak vozila ima rahlo površinsko prasko, vendar je v odličnem stanju, ter prednje desno platišče brez poškodb pneumatike letnik 2022, katere imajo 5,43 mm profila.